lepo pozdravljeni vsi skupaj. Me veseli, da je letos tudi naša skupina dobila priložnost, da predstavimo en delček raziskav na tem festivalu. Dan danes se vsi dobro zavedamo problema razširjenosti bakterij odpornih proti antibiotikom, ki so na razpolago v medicini in veterini. In s tem zmanjševanjem njihove učinkovitosti pri obvladovanju infekcij. Med drugim je tudi animalna produkcija pomemben vir odpornih bakterij in preko hrane. Potem odporne bakterije pridejo v ljudi, živali in naprej v okolje. Zdaj ne samo patogene bakterije ali pa potencialno patogene bakterije, ampak tudi komenzalne bakterije vzdolž prehranske verige lahko služijo kot potencialni rezervoar genov za protimikrobno aktivnost. Zdaj, v številnih raziskavah so odkrili odporne bakterije, tudi tiste odporne bakterije, ki so sicer značilne za starterske kulture, zaščitne kulture, probiotike, to predvsem govorimo o mlečnokislinskih bakterijah, pa o bifidobakterijah. Tako da, zdaj, razumljivo je, da nas skrbijo te patogene bakterije, ki imajo povečano odpornost, ampak zakaj bi nas pa skrbila tudi odpornost pri komenzalnih ali pa celo pri teh koristnih bakterijah, pri katerih poznamo koristne učinke? Seveda zaradi možnosti horizontalnega prenosa z različnimi mehanizmi, kot so transdukcija, konjugacija, transformacija, o tem ne bom govorila, ker ste zagotovo vsi že veliko slišali o tem, ampak v živilih je veliko možnosti za te prenose genov, ker pa tudi bakterij imamo veliko, različne izvore bakterij imamo tudi te namerno dodane, imamo tudi bakteriofage v živilih, imamo DNA prosto, ki se je sprostila pod vplivom stresa ali pa iz teh mrtvih bakterij. Pa seveda tudi pol v prebavilih naprej je tudi veliko možnosti za prenose. Zdaj, v EU varnost sevov, namerno dodanih v hrano in krmo, obravnava ta koncept priznane QPS, priznane zahteve o varnosti, domneve o varnosti. In v teh dokumentih je zapisano, da bakterijski sevi namerno uvedeni v prehransko verigo ne smejo vsebovati genov za protimikrobno odpornost ali pa kako drugače povečati širjenje. Razen tega tudi v teh zadnjih smernicah tudi je zapisano, da pač pri sevih, pri katerih sumimo na pridobljeno odpornost, je potrebno tudi preiskati cele genome in pogledati, če vsebuje kakšne gene povezane s prenosi. S tem problemom smo se ukvarjali v zadnjih 3 letih v okviru projekta rezistomi probiotičnih in starterskih kultur kot potencialni dejavnik tveganja za širjenje odpornosti proti antibiotikom. Poleg tega, da smo pregledovali fenotipsko odpornost pri številnih sevih, med njimi tudi temi starterskimi kulturami, probiotiki, skoraj 500 jih je bilo, smo tudi pregledovali cele genome, bodi si tiste, ki so dostopni v javnih zbirkah ali pa tiste, ki smo jih sami posekvencirali v okviru projekta. Potem smo primerjali pač te in siliko napovedane gene za rezistenco oziroma druge elemente z fenotipskim gotanjem, vse z namenom, da bi nekako ocenili obremenjenost teh probiotičnih starterskih kultur s takimi geni in pa poleg tega smo tudi pregledali cele metagenome, ki so dostopni v zbirkah, da bi ocenili potencial za in vivo prenos teh genskih elementov med komercialnimi bakterijskimi sevi pa drugimi bakterijami. Potem na koncu smo pa tudi 75 vzorcev tudi s pristopom shotgun tudi posekvencirali in še pogledali še ta prispevek. Zdaj, ti rezultati teh raziskav so objavljeni v doktorski disertaciji Vite Rozman, pa v 3 člankih, potem ti zadnji rezultati metagenomskega sekvencira pa še niso bili objavljeni, so bili predstavljeni na kongresu Food Micro. Zdaj, tole na tem prvem grafu
lahko vidite poprečno število preseženih minimalnih inhibitornih koncentracij za klinično pomembne probiotike pri različnih skupinah teh izolatov, od kateri so bili pač to humana črevesna, humani izolati, predvsem iz črevesne sluznice pa iz blata, potem so bili humano mleko, pol tale skupina so starteri, zaščitne kulture, probiotiki, pa krmni dodatki, to so pa nestarterski sevi, predvsem iz takih živil, ki so iz območij, kjer pričakujemo, da je bila manjša obremenjenost, manjša izpostavljenost antibiotikom. No. In se je lepo pokazalo, da so pač najbolj obremenjeni, mislim, največja fenotipska odpornost se je pokazala pri teh humanih izolatih, tako pri pričakovanju, ampak zanimivo, da tudi pač probiotični sevi so bili kar, so imeli kar dost velik procent fenotipske odpornosti v primerjavi s starterskimi kulturami, ki so imeli pa dost manjši. Potem smo pogledali razširjenost pridobljenih genov za odpornost proti antibiotikom pri mlečnovisinskih bakterijah in bifidobakterijah in se je tudi podobno pokazalo, da skoraj 14% sevov namerno dodanih agroživilsko verigo je vsebovalo določene pridobljene gene, predvsem iz družine TRRP, to so pač proteini, ki ščitijo pred delovanjem tetraciklinov predvsem, ščitijo ribosome, pa tudi druge antibiotike, tudi probiotični sevi, pač to govorimo o teh komercialnih probiotikih, ki so na trgu, so tudi vsebovali pogosteje kot starterske kulture in pa spet so bili pač ti humani, izolati so bili bolj obremenjeni. No. Potem smo si pogledali raznolikost teh pridobljenih genov za odpornost. Zdaj tule imamo različne skupine, ne, in tole od teh humani izolati, potem so spet tele humano mleko, potem imamo te namerno dodane, ne, probiotiki, starterske kulture, pa nestarterski. Tako da nekateri geni so se pojavljali v vseh skupinah, nekateri pa samo posameznih. Zdaj, od bifidobakterijum in enterokokus sta bila rodova z visokim poprečnim številom genov za rezistenco, streptokokus, thermophilus, leukonostok, laktokokus zelo malo, pedikokus prav tako in prevladovala je ta skupina proteinov TRRP, povezanih z rezistenco proti tetraciklinom, in pa pač te RNA metiltransferaze, ki so povezane z rezistenco proti makrolidom, kot je recimo eritromicin, pa tudi aminoglikozidi so pač bili rezistenca, pač proteini povezani z rezistenco, oziroma geni povezani z rezistenco proti aminoglikozidom so bili tudi dost pogosti. Potem smo pa pogledali še razširjenost mobilnih genetskih elementov pri mlečnokislinskih bakterijah, bifidobakterijah in približno 3/4 teh pridobljenih genov smo lahko povezali z mobilnimi elementi, ki so že znani, ki so bili že opisani. Intrinzični geni, tisti pač, ki niso pridobljeni, ampak so tipični za določene skupine, skupine bakterij, niso bili, večinoma niso bili znotraj nekih genskih otokov in tudi probiotiki so vsebovali te mobilne genske elemente pogosteje kot starterske kulture. Tako da pogledali smo si tudi take najbolj pogoste te elemente, recimo pri enterokokih so bili najbolj, ali pa nasplošno so bili najbolj pogosti tisti, ki prehaja s konjugacijo, recimo en tak primer je ta element TN916 transpozon, ki je zelo razširjen in pač med tudi pri patogenih ali pa pri teh naših izolatih, ki smo jih pregledovali, bili so pa bolj zastopani ti mobilni genetski elementi pri bifidobakterijih in enterokokih kot pri ostalih. Pogledali smo si tudi malo bolj natančno ta TET-V gen oziroma genski otok, ki ga vsebuje, zato ker to je zelo razširjen gen na splošno med temi mlečnokislinskimi pa bifidobakterijami.
Praktično ni tudi skor, da ne najdemo seva podvrste Bifidobacterium animalis subspecies lactis, ki ga ne bi vseboval. In smo tudi pač dokazali sintenijo sosednjih območij. Pač to pomeni, zdaj ta genski otok je prisoten pri zelo, zelo različnih bakterijah, tudi patogenih in teh prav isti, tako da in v teh naših komercialnih sevih, ki smo jih naprimer pregledovali. No. Pogledali smo si skladnost teh fenotipskih rezultatov z genotipskimi in se je pokazalo, da v glavnem so pač vsi ti pridobljeni geni za rezistenco so se tudi odrazili v odpornosti. Obratno pač napovedovanje fenotipa iz genotipskih podatkov je bilo pa slabše. Zdaj, predvsem recimo pri kanamicinu pa kloramfenikolu smo ugotavljali, da je zelo veliko izolatov, ki so imeli minimalne inhibitorne, pri kateri smo opazili minimalne inhibitorne koncentracije nad mejo, pač mi uporabljamo seveda to mejo za presojanje o tem, ali je sev odporen, ali lahko pričakujemo, da se je odporen ali ne, pač to so podatki, ki jih je objavila EFSA, Evropska agencija za varno hrano, in je bilo veliko izolatov, ki so presegli to, te mejne vrednosti, so dejansko se izkazali, da nima nobenih elementov pridobljenih s horizontalnim prenosom. Pogledali smo tudi metagenomske podatke, te, ki so na voljo v genski banki. Zdaj pač pokaza se, da od 77 različnih mobilnih genetskih elementov, ki smo jih v teh posameznih genomih zasledili, na 24 teh, to se pravi približno tretjina, smo jih našli tudi v metagenomskih vzorcih. Zdaj, zanimivo, recimo ta T2, ki sem ga že omenila, ki je zelo pogost, pri probiščih sevih bakterij, pa v fekalnih vzorcih sploh ni bil pogost in pa še bil je omejen na podvrsto Bifidobacterium animalis subspecies lactis, kar pomeni, da iz česa lahko sklepamo, da ima manjši potencial za širenje. Pokazali smo tudi, da so te mobilni genetski elementi razširjeni med fekalno mikrobioto neznačilni, so pa za fermentirana živila. Potem pa še ta zadnji del, na hitro omenim, to rezultate metagenomska shotgun sekvencijena 75 vzorcev naših lastnih. Zdaj prva skupina so... malo prehitela. Tale prva skupina so bili siri soroga mleka brez starterov, ki so pač izvirali, pa pri katerih, ki so bili iz okolja, kjer ne pričakujemo velike obremenjenosti z antibiotiki. Pa so bili siri soroga mleka starteri, siri iz pasteriziranega oziroma termiziranega mleka starteri, pa probiotični izdelki starterske kulture, to smo zbrali tiste, pri katerih bodi si je taka bila zelo mešana sestava, da ni bila znana sevna sestava, ali pa za tisti sevi, so bili taki sevi, za katere ne poznamo celih genomov. Ne. Tako da na te sliki vidite številčnost genov za rezistenco glede na izvor. Ne. Tukaj le so siri, te siri sorovega mleka narejeni brez starterskih kultur. Zdaj tukaj le so našteti tile najbolj zastopani geni za rezistenco. Zdaj ena pikca pomeni pač prisotnost tega določenega gena v tem vzorcu, pa njegov položaj, pa kakšna je številčnost. Zdaj najbolj številčni so bili v teh le serij brez kultur, potem tukaj le imamo, pač to je zdaj, to smo gledali cel nabor podatkov. Ne? Tukaj so siri narejeni iz soroga mleka z starterskimi kulturami, je nekoliko manjša številčnost, kar je pač logično, ker je tudi ta raznolikost je že malo manjša v takšnih sirih, zato ker starterska kultura pač zavira ostale bakterije. Potlej imamo pa sire iz pasteriziranega mleka z starterskimi kulturami narejenega, starterske kulture pa
probiotični sevi. No. Tako, sem raznolika, razliko smo že pogledali, recimo, naprimer, pri probiotikih imamo tlele, imamo 13 različnih genov za rezistenco, smo ugotovili pri starostnih kulturah 7, tlele siri iz pasteriziranega mleka narejeni statera 5, zdaj siri iz sroga mleka so pa zelo veliko različnih vsebovanji. Ne? Zdaj, kar se tiče pa recimo delež vzorcev, pri kateri smo ugotovili gene za rezistenco, tudi pri probiotikih recimo je dosti visok, ne, 75, sploh pa pri, kar je pa iz sroga mleka, pa itak. Pa nas zanima pač tisti geni, ki jih zdaj z metagenomskim sekvenciranjem pač ugotovimo, nas zanima, s katerimi bakterijami jih lahko povežemo, odkot izvirajo. Zdaj tule so prikazani rezultati po bakterijskih deblih. Zdaj tukaj je logično, tukaj je pri probiotikih, pa starterskih kulturah, pa sirih termizirano mleko s starterskimi kulturami, kar logično, da samo tle, da so vsi tisti, ki smo jih zasledili, so izvirali s firmi KUC, ker pač probiotiki, starterske kulture, to vsi ti mikroorganizmi spadajo med firmi KUC, pa tukaj sravo mleko imamo pa seveda bolj raznoliko iz firmi KUC, proteobakterij in pa ostalih, kjer se pač to sekvencijanje se ni dalo pač identificirati vseh teh predstavnikov. Pa smo pa sem še pogledali bolj podrobno tiste vrste, ki so običajne za te staterske kulture, kar približno 15 vrst smo pogledali, čeprav iz tistih vrst izvira, kakšni ti geni, ki smo jih zasledili, pa smo samo v primeru tetraciklinskih genov, te smo lahko povezali, da izvirajo iz laktokokov in še to v štirih vzorcih, štiri vzorci teh sirov so bili narejeni pač brez staterskih kultur, se pravi izvor ni mogla biti staterska kultura, kvečemo tule bi pa lahko bila en sir, bi eventualno lahko bila izvor staterska kultura. Tako zdaj pa sem še nekaj kratkih zaključkov, sem iz vseh, iz obeh teh sklopov raziskal. Zdaj staterske kulture in probiotične kulture na podlagi smo sklepali pač, da ne predstavljajo pomembnega rezervoarja odpornosti v primerjavi s črevesnim mikrobiomom ali pa živili fermentirani z naravno mikrobioto. Seveda pa kljub temu treba posvetiti posebno pozornost komercialnim sevom, večinoma probiotikom, ki pa so vsebovali elemente, za katere se izkazajo, da imajo potencial za prenosljivost te genov za rezistenco. Črvesni mikrobioti pač namenoma res ne bi takšnih sevov dajali v hrano. Ne? Pokazalo se pa, da so res ti kriteriji za fenotipsko razlikovanje med odpornimi in občutljivimi sevi, oziroma mejne minimalne hematokritne koncentracije, ki jih imamo na voljo za to presojanje, da pač res niso za vse antibiotike primerni, tako da bi bilo potrebno bolj pogosto posodabljanje ne, teh teh smernic, teh vrednosti, pa razširiti nabor antibiotikov, pa tudi standardizirati postopke. Zdaj, največje zasluge pri teh rezultatih ima zagotovo naša mlada raziskovalka Vita Rozman, ki je vmes že doktorirala lani, pa zdaj trenutno se posveča enim drugemu poslanstvu, kakor vidite na tej sliki. Zdaj rada bi imela tudi Petro Mohr-Lorbach iz naše skupine Inštituta za mlekarstvo in probiotike, Tomaža Ceta z oddelka za mikrobiologijo, Majdo Golob z veterinarske fakultete. Zdaj, naši partneri projektu so bili tudi raziskovalci Nacionalnega laboratorija za zdravje, okolje in hrano iz Maribora, Nejc Stopnišek, tudi iz te skupine, ki jo vodi profesor Majo Rupnik, se je vključil pri teh obdelavah metagenomskih podatkov, tako da zahvaliti se moramo posvetiti tudi javni agenciji za raziskovalno dejavnost Republike Slovenije, ki financira ta projekt, pa tudi našo programsko skupino. Tako. Hvala.